Hočem s teboj, Gospod, s teboj, hočem s teboj, iti vse dni s teboj, Gospod. Hvala lepa za to, ta lep bratski sprejem. Hvala lepa vam vsem, dragi bratje in sestre, poslušalci Radio Ognišča. Pozdravljam gospoda škofa Andreja Glavana in gospoda škofa Lipoška iz Celja, ki smo se videli včeraj v Celju tudi. Pozdravljam in se zahvaljujem Franciju Trstenjaku, ki sprejema vselej na tem radiognišču vse slovenske misionarje. Ker vsak slovenski misionar, ko pride v Slovenijo, ima toliko za povedati. Ima toliko stvari za razložiti, povedati, kar ima v srcu. In tudi, največkrat tudi prosimo pomoč. To se je zgodilo pred 3 leti, ko sem na radiognišču naredil klic. Klic ljudem dobrega srca za tisoče otrok na Madagaskarju, na smetišču. In ste odgovorili srcem, odgovorili ste veliko dobroto. Hvala vam, s kakšnim ponosom povem vsem turistom, ki prihajajo, in vsem delavcev Mednarodne banke ali Evropske unije, ko prihajajo, danes nam pomagajo, da lahko naši otroci jejo riž vsak dan, 7000, da lahko gre v šolo. To so nam pomagali Slovenci iz vsega srca. S kakšnim ponosom to povem. Hvala vam v imenu vseh tistih otrok, ki ste jim pomagali, da lahko enkrat na dan lahko jejo. Enkrat je zmanjkal riž. In sem rekel, je zmanjkal denar. In sem rekel mojim sodelavcem, veste kaj, ob 6 zjutraj sem to rekel, danes ne bomo več sprejemali revni ljudi iz ceste. In potem gremo, se pogovarjamo o drugih stvarih, o šolah, o delu, o gradnih hiš, o vsem, kar delamo v Akamasu. In potem enkrat ob 10 zjutraj grem v glavno vas združenja Akamasu in vidim 4 družine, mame in sami otroci, raztrgani, brez oblike, vsi žalostni, potrti. In sem stavil v avto, sem rekel, kaj je z vami? Vas niso sprijeli? Prav niso. Prosim prav, sem rekel, vstopite v avto, ena Toyota, ki mi je dala tudi Miva, vstopite, pa zapeljem nazaj gor v sprijemnico. Ko pridem v sprijemni center, rečem, kdo je danes sprijemal revne ljudi, revne družine? Sem rekel, gospodična Honorin. Sem rekel, pokličte jo. Prišla gospodična Norin, se rekel, a ste vi sprijeli te ljudi? Ja, prav sem sprijela, sem dala nekaj za jes, sem rekla, ne grejo nazaj na cesto. Se rekel, gospodična, kako vi lahko to zmorete? Kako te matere, te otroke, poglejte oči, poglejte njihove obraze, poglej, kako so oblečeni, kako si ti zmogla te ljudi poslati nazaj na cesto? Me rekla, misionar, ti si nam danes ukazal, da ne smemo več sprijemati ljudi. In sem rekel, gospodična, vi imate dolžnost, da mene poslušate in da mene ubogate, ko dajem take ukaze. Ko sem takrat sem spoznal, ko vi dajete en ukaz v eni sobi, v vašem uradu, ko ne vidite matere, ki vas prosijo, otroke, ki vas gledajo, da je tukaj njihovo upanje rešitev in kako boste vi njeno rekli, pojdite nazaj na cesto. Nikdar, nikdar. Zato smo tiste družine tisti dan takoj sprijeli. Drugi dan, ko odpiram pisma, pa vidim eno pismo, ki je bilo malo večje od drugih, sem odprl in videl en ček, ki je bilo zakupiti 10 ton riža. Tako odgovarja Božja previdnost, ko vi zaupate
v Boga, v Boga ljubezni, ki deli z vsemi reveži. Varna pot je s teboj preko temne noči. Ko me vodiš na goro, se me zdi, da sanjam danes večer, da sem v Ljubljani. Sanjam, da sem vpričo veliko pevcev, ki prepeva v Božjo slavo in v polni dvorani, polno ljubezni, polno upanja, polno Božjega duha. Ne vem, če so sanje resnične, meni mi zdi, da so resnične. Hvala vam, prijatelji. Slovenija poje, Slovenija ima upanje. Slovenija veruje, Slovenija ima ljubezen. Veste, bratje, prijatelji, kako je težko delati 40 let v eni državi, kjer niste videli noben premik, kjer je revščina, ko sem prišel na Madagaskar leta 1970, je bilo 30% revnih ljudi pod pragom revščine. Danes jih je 92%. To je statistika Mednarodne banke. Torej smo v nekem tunelu, 40 let v tunelu, ne vidimo izhoda, ne vidimo rešitve. In v tem tunelu moramo živeti in gremo naprej. In kaj gremo naprej, ne vidimo svetlobe. Ampak svetloba je vselej. Tudi v temi Bog naredi svetlobo. In se nad nami odpre. Nad nami se odpre tunel in dobimo luč od zgoraj. V kraju, kjer je bilo toliko gorja, toliko smrti, toliko bolezni, toliko sovraštva, nevošljivosti, toliko dram, v tem kraju danes 24 let kasneje, ko smo začeli na smetišču, to Božje delo, danes je ta kraj postal kraj srečanja vseh ljudi, vseh držav sveta. Vsako nedeljo imamo 50 do 100 turistov pri naših masah. Pri tej masi, ki traja 3 ure. In tukaj vsi pojejo. Pojejo naši otroci, naša mladina, naši starejši ljudje. Ljudsko petje je tako mogočno, da noben ne more spati, noben ne spi pri naših masah, ker je močno, tako močno to ljudsko petje. In ker vsi smo prisotni pri Evharistiji. In tudi ti naši bratje turisti, ki prihajajo, večkrat iz radovednosti, ker so slišali, tam je neka maša zelo živahna. In pridejo gledat. In ostanejo 3 ure z nami. Da Francoz ostane 3 ure pri eni maši, to je že čudež. In ko pogledam nazaj, in ko je maša končana, so, a ste še tukaj? Prav smo tukaj. So pa je minilo že 3 ure. Pa nismo videli. Nismo čutili, da je minilo 3 ure. In 3 tedne, preden sem šel iz Madagaskarja, mi je en brat Francoz mi čakal po masi, ko sem pozdravljal kristjane, mi je rekel, misionar, veš kaj, tako če vam nekaj povedati, jaz sem ateist, jaz nikdar nisem molil, sem prišel tako pogledati, danes se je meni nekaj zgodilo. Nisem isti. Nekaj je v meni gorelo. Jaz sem tega človeka, brata objel in se neko zahvali se Bogu. To je moč, ki prihaja od zgoraj. Torej danes reveži, tisti, ki niso bili vredni, da so bili državljani dežele, tiste je Bog izbral, da
da prepričuje in da spreobrne bogate ljudi. Hvala ti, Gospod. Tvoja ljubezen naj me varuje posod, da do tebe bom našla pot. Preko nevarnosti me boš popeljal ti, preko čeri Proti revščini se moramo boriti. Ko pridijo revne družine v naše združenje in ko jim je težko, nekateri jokajo, mi rečemo, dobro, bomo jokali 15 minut, potem, ko bo konc joka, bomo šli pa delati. In jaz sem rekel tem mojim prijateljem, revščina se samo premaga z delom, z šolo, šola, vzgoja za otroke in z urejenem življenjem, z disciplino. In ti prijatelji so rekli, sprejmemo. Zato smo mi danes smo dajemo delo tisočam delavcem. In ko grem v mesto, v vas, v združenja Kamasu, me rečejo, fanti, očetje, misionar, daj me delo. In danes, v drugem berilu, smo slišali, da je sveti Pavel opozarjal Tesaloničane, da tisti, ki ne dela, naj tudi ne je. Zdaj me rečejo, me primijo za besedo. Torej, če ne smemo prosjačiti, daj nam delo. Se zahvaljujem Bogu, da me moj oče in moja mama sta me naučila delati z rokami. Moj oče bil zidar, je zidal, jaz je bil drugi fant v družini in je vsak počitnice pelo z njim, mi rekel, Peter, pridi, pomagaj tvojim bratom in sestram. In sem šel, ko sem bil star 9 let. Ko sem bil star 14 let, sem že bil majhen zidar, in ko sem pa dopolnil 17 let, sem pa lahko sam z drugimi prijatelji zidal hišo revnim ljudem že v Argentini. Se zahvaljujem očetu, da mi je naučil delati z rokami. Zato sem bil vedno lahko njim uslugo bratom in sestram v skrajni revščini. In ta revščina, dragi prijatelji, ne prihaja iz neba. Ta revščina ima vzrok. In večkrat sem že rekel na radiju,
na nacionalnem radiju na Madagaskarju, da to revščino so prouzročili tisti, ki so vodili državo od odvisnosti. Že 55 let. Oni so povzročili to revščino, ker njihovo pojmovanje oblasti ni bilo služenje, ampak je bilo uprit njih in njihovim družinam. In smo imeli slabe gospodarje. Ampak ni samo Madagaskar, ki ima slabe gospodarje, mogoče cela Afrika. Ampak mi, kot sem rekel, delamo. In naši možje delajo, žene delajo. In žena, ki delajo v kamenolomu, vam rečem, da se pred njimi odkrijem. In da pred njimi včasih dobim novo moč, da nadaljujemo naš boj za dostojanstvo vsakega reveža. In vemo tudi, da našem svetu, ki je toliko denarja povsod po celem svetu, in zapravljamo 12-krat več, da delamo orožja, da pobijemo brati in sestre po svetu, kot da bi dali ta denar za razvoj v Afriko, našim bratom v Afriki. 12-krat več zapravljamo za orožje. To je dejstvo, ki ga moramo naznanjati. Zato se obračamo mi, misionarji, na dobre ljudi po celem svetu, da pomagajo vsem misionarjem. Mi tukaj v Sloveniji, slovenski misionarjem. Misionarji, ki se mora vedno prilagoditi novi kulturi, učiti jezika, učiti navade, tradicije, misliti, kot oni mislijo, to ni lahko. To je eno novo rojstvo. In to zmoremo, zato ker je Sveti Duh z nami. In ko sem šel zadnjikrat iz Madagaskarja, me žandar me vpraša, ti misionar, pa pravzaprav, kakšne narodnosti si ti? Se jo poglej pasport, ki imaš v rokah. Je gledal Slovenija. A ja? Ne, prav, ampak ti si naš človek, ti si Malgaš. In sem mu rekel, hvala lepa. Hvala lepa. A? In največje veselje, ki lahko doživi misionarje, ko domačini vam rečejo, vi ste naš človek. To je največje veselje, ker takrat lahko misionar res govori bratom in sestram v druge narodnosti in lahko pride do srca. Zato vam rečem, hvala vam. Hvala, Franci Trstenjak, da daješ besedo vsem slovenskim misionarjem. Hvala vsem sodelavcem Radio Ognišče. Hvala vam, ki delate z ljubeznijo in vam želim veliko blagoslova v 20. leto. Hvala vam, ki ste danes tako lepo peli, da vas vse pelel na Madagaskar, da bi peli z nami, z našimi otroci, z našo mladino. In hvala vam, dragi bratje in sestre, prijatelji Radio Ognišča, ker vi nam pomagate, da lahko nadaljujemo ta čudež dobrih prijateljev, mesto revežev, ki so ga sami naredili, s dostojanstvom, s korajžo in z veseljem in z ljubeznijo za svoje otroke. Hvala lepa.